vaše stališče. Najprej naj povete sam, kako pride državni zbor, da ga poslanci preberemo, potem pa se bomo tako sam kot tudi v okviru poslanske skupine odločili o podpori oziroma ne podpori temu zakonu. En ključnih vprašanj v prihodnosti bosta pokojninska zdravstvena reforma. Vaša vaš oseben pogled, vemo, stranka, če ne bo soglasja, ne bo tega podprla. Kot sem že rekel, pri interventnem zakonu, mislim, bo, kakšno bo besedilo ali pokojninska ali zdravstvene reforme. Če bo prid, bom rekel, malim, poštenim in prednim ljudem, bomo absolutno verjetno tudi stranke podprli reformo. Seveda pa najprej moramo dobiti predsednika državnega zbora, vlado, potem pa bomo lahko nadaljevali z delom. Spremembe referendumske zakonodaje, uvedli formo in odpisu te možnosti, da 30 poslancev lahko predlaga referendum, zdaj naklonjeno. Osebno proti temu nijem nič, tudi poslanci jim rekel izrazijo svojo voljo, tako kot je lahko izrazijo tudi vsi državljani oziroma drugi organi, ki so to za referendum. Tako da jaz osebno vidim nič slabega, če lahko poslanci razpravljajo o tem, ali je referendum potrebno ali ni potrebno. Seveda pa državljani potem odločijo, ali je bila volja poslancev, ki so zahtevali referendum, pravilna ali nepravilna. Prejšnjem mandatu so imeli priložnost poznati, da je volja poslancev bila izražena oziroma zelo močna potrebna tudi z voljo volivcev. Je še tole uvedba obveznega preferenčnega glasu in ukinitev volilnih okrajev. Kako vi gledate na to glede tega vprašanja? Sam osebno mislim, da zelo verjetno ukinitev volilnih okrajev ne bi prinesla nekega napredka. Znalo bi se narediti, da bi potem verjetno v parlamentu došli poslanci iz večjih krajev, tako da bi verjetno bila periferija še bolj prikrajšana oziroma bi vseh težila pri centralizaciji, na kar pa samo ne postaja. Super, gospod Lisec, hvala. Hvala.